En prav lep dober dan, želim vsem skupaj. Danes ne bom govoril o robotih, temveč o avtomatih. Beseda avtomate prihaja iz grščine ter pomeni nekoga, kateri se obnaša po svoji volji. Začel bom z letnico 2600 pred našim štetjem, z enim najkompleksnejših avtomatov antične Kitajske. Gre za avtomat, kateri kaže na sever. Avtomat so Kitajci uporabljali predvsem pri raziskovanju puščave Gobi. Sam aparat naj bi tudi meril razdaljo. 15. stoletje pred našim štetjem. Amenhotep naredi kip Memnon, kralja Etiopije, blizu Teb v Egiptu. Le-ta se oglasi zjutraj ter ob sončnem vzhodu. Obstajajo zapisi, po katerih naj bi na Kitajskem v 10. stoletju pred našim štetjem inženir Jan Shi izdelal avtomat podoben človeku. Le-ta naj bi zelo hitro hodil, kar naj bi zelo pripomoglo k njegovi živosti. Bil je zelo zanimivo koncipiran, namreč cel je posnemal človeško anatomijo. Zgrajen je bil iz usnja in tako dalje, lesa ter pobarvan z barvo. V notranjosti je imel človeške organe ter mišice. Te človeške organe se je dal vzeti ven in potem določeni deli tega avtomata niso več delovali. Sam robot naj bi seveda hodil, govoril, pel, bojda zelo ubrano in tako dalje. Vse skupaj je zelo malo verjetno, vendar pa kaže na to našo fascinacijo nad umetnimi bitji že iz antičnih časov. Pa se vrnimo k bolj vredostojnim avtomatom. Arhitas iz Tarentuma, 300 let pred našim štetjem, napravi lesenega goloba, deluje na mehanizmu vode, pare, podobnih reči. V letu 250 pred našim štetjem pridemo do enega najpomembnejših izumiteljev antične dobe, Ctesibiusa iz Aleksandrije. Veliko se je ukvarjal z principi pritiska zraka ter pnevmatike. Sam je v tistem času proizvaja avtomate, za katere sam trdi, da so namenjeni zabavi. Eno njegovih najbolj znanih del je črni ptič, kateri poje ter se premika. Ta ptič naj bi bil prvi primer kinetične umetnosti nasploh. V antičnem času so ustvarili tudi precej drugih robotov, katere bi rad umeril. Parne ogle Ctesibiusa. V tem času je bila zelo razvita ta parna tehnologija in tako dalje, katera se potem vključi v razne lokomotive in tako dalje. Tako da je zelo zanimivo, da že v tistem času niso uspeli skupaj sestaviti raznih lokomotiv, parnih ladij ali celo avtomobila. Sicer, kaj ti bo lokomotiva, če imaš sužnje? No, če samo hecam, napravili so tudi tale hidravlični dvigovalec težkih predmetov. 27 pred našim štetjem napravijo tale taksimeter oziroma Heron napravi tale taksimeter in poimenovan odometer. Ravno v tem času, okoli 50 pred našim štetjem, pa Kitajci avtomatizirajo cel orkester. Antikythera, edini preživeli mehanizem, namenjen izračunavanju položaja zvezd, opisan tudi kot prvi primer mehaničnega računalnika. Obstaja pa tudi mnogo drugih raznih humanoidnih avtomati v antičnem svetu. Tukaj sem vam samo na hitro predstavil ene par. V glavnem, naj bi tudi veliko bolj kompleksni avtomati, nekateri so malo bolj, nekateri manj verodostojni. Obstaja ogromno materiala ter raznih razlag o teh izumiteljih in napravah tega obdobja, v katere se absolutno splača poglobiti. Sedaj bom skočil tam v 15. stoletje, čeprav tudi med letom nič oziroma v vsem tem času do 15. stoletja se dogaja razne stvari na področju avtomatov, pa ni nič kaj pomembne vrednega, razen morda bi izpostavil dva, in sicer govorečo glavo filozofa Albertusa Magnusa iz 13. stoletja, ter še ena stvar iz 13. stoletja, in sicer iz Bagdada, njegovo ime si moram kar prebrati, in sicer Ibn Isal ibn al-Razazal
Al-Jazari naj bi napravil cel kup teh avtomatov, katere naj bi se dalo programirati. Ne vem, kaj sicer to pomeni, namenjeni so bili pa zabavu petičnih gostov. Druga polovica 15. stoletja. Johannes Müller naj bi napravil umetnega orla. Le-ta naj bi leta 1470 vzletel nekje iz bližine, pristal na mestnih vratih ter pozdravil prihod imperatorja Maksimilijana oziroma njegov prihod v mesto Nürnberg, kot sem že omenil, leta 1470. Malo zatem slavni Leonardo da Vinci napravi avtomatiziranega leva v čast kralju Luisu XII. Ta lev naj bi hodil, prišel do kralja, odprl gobec s šapo ter mu v notranjosti naj bi imel grb njihove vojske. Zelo zanimiva je ta stvar okoli Leonardo da Vincija, kaj ti, tukaj se pod vprašaj postavi njegova genialnost, saj kar se teh njegovih avtomatov tiče, pač obstajajo zapisi, kateri navajajo, da naj bi večinoma teh svojih del enostavno poustvaril iz antičnih zapisov. 16. stoletje, Gianello della Tour of Cremona, spet na čast nekemu kralju, napravi serijo avtomatov. Eno njegovih najbolj znanih del je pa igralec flavte, kateri naj bi pač igral flavto ter hodil naravnost ali v krogu, ter premikal glavo levo-desno. Ta je napravil tudi razne avtomate ptičev ter še nekih drugih živalic ter majhne vojščake, kateri so se bojevali na mizi. Sedaj bom skočil v 18. stoletje k enim bolj odmevnim inženirju, in sicer Jacquesu de Vaucanson. On je za ta čas napravil najbolj slavni avtomat, in sicer imenovan raca. Ta raca naj bi hodila, kvakala, jedla, plavala. Še njegov drug slavni avtomat je bil igralec flavte. Obiskovalci niso morali verjeti, da ta zvok res proizvaja ta igralec flavte, ta avtomat, in so hodili okrog in gledali, od kje ta zvok prihaja. Namreč ta igralec naj bi pihal zrak in njegovi prsti so pač igrali po notah. In sedaj k še enemu briljantnemu inženirju in matematiku 18. stoletja. Pierre Jacques Dock naj bi s pomočjo svojih dveh sinov, s pomočjo svojih dveh sinov ustvaril 3 avtomate in njihova mehanika naj bi bila čudo še za današnje čase. Te 3 avtomati, igralka, čembala, pisatelj ter in slikar oziroma risar. Risar je bil sposoben narisati 3 risbe. Vsi ti roboti še vedno obstajajo in so shranjeni v muzeju v Švici. Se pravi, pisatelj je bil sposoben napisati 40 znakov, zelo lepo čitljivih. Sedaj še do nekega zelo zanimivega inženirja za moje pojme, mislim ne za moje, tudi v zgodovini avtomatov. Josef Faber, živel leta 1800-1850, mislim, da je okoli 1845 predstavil svojega govorečega robota. Ta robot je bil sposoben proizvesti vse zvoke za artikulacijo besed v kateremkoli evropskem jeziku. Poganjal ga je pač človek na razne tipke. Bojda je zvenel zelo prepričljivo. Ta gospod inženir Faber je imel eno zelo fascinantno idejo, katera je bila uresničljiva v tem času, in sicer razmišljal je, da bi to svojo govorečo napravo priklopil na neke magnete, ne vem kako to bi delovalo, glavno, da bi jih povezal z telegrafom, se pravi, da bi dobili pač neki zvočni teleport ali ne vem kako bi se temu rekli. Vsi si lahko predstavljate, se pravi, da nekdo pošlje faks oziroma telegram in avtomat oziroma ta govoreča glava ga na drugi strani sporoči glasovno. Te mašine mu žal ni uspelo izvesti, se je pa za njegovo delo zelo zanimal nek drug inženir, kateri je potem na osnovi te tehnologije napravil celo revolucijo, ne vem točno česa. Tukaj bi tudi nekako končal ta kratek pregled zgodovine avtomatov od antike do danes. Nadaljevanje je pa že posneto v zgodovini humanoidov, kateri si lahko ogledate v enem izmed prejšnjih videov. Jej!